Pozdravljeni. Vidim, da je tokratni kadrovski postopek, ki ga vodi predsednik republike, mnogo bolj zanimiv, kot so bili nekateri dosedanji. Zdaj, kot veste, je v postopku izbira v naslednjem kratkoročnem obdobju 4 novih ustavnih sodnikov. Tega nabora kandidatov smo pač se v poslanske skupine odločili, da predlagamo predsedniku republike v izvolitev s podporo poslanske 2 kandidata od teh 4. Eno je dr. Klemen Jaklič, drugi je dr. Anže Terbežnik. Zdaj, menimo, da oziroma gre za pomembno odločitev, ki zadeva ustavne sodnike, gre za pač odločitve, ki so daljše od rednih mandatov politike, to se pravi, gre za 2x ali več daljše obdobje opravljanja funkcije ustavnega sodnika in tudi tu računamo, da pač trenutna politična situacija ne bo tista, ki bo odločala o tem, koliko pač ustavnih sodnikov si neka opcija pač vzela iz naslova trenutne politične moči. Tako da od koalicije pričakujemo razumevanje, da se pač voli za mnogo daljše obdobje, kot je trajanje in kot bo trajanje njihovega mandata, tudi kot bo trajanje naslednje koalicije. In z tega vidika je pač pomembno, da se tudi ti postopki peljejo, to se pravi tako izbora kot odločanja, tako da imamo pred sabo tudi situacijo in pa razmere, ki so in ki predvsem bodo. Zdaj, kar zadeva druge omejitvene kriterije, ki sem jih povedal predsedniku republike, da je v postopku, ki potekel, ne bomo podprli nikoga, ki je bil udeležen v postopkih kršenja človekovih pravic in ne bomo podprli nobenega, ki je bil sodelavec nekdanjih tajnih služb. Ustavno sodišče je izvorna institucija, ki ugotavlja ali pa sodi o pravicah oseb v postopkih, kjer se sodi o človekovih pravicah posameznikov v primerjavi z institucijami ali pa v postopki na drugih institucijah, recimo na sodiščih. Zdaj, tu smo mnenja, da sebe, ki so pač v takih postopkih bile udeleženi v takih drugačnih funkciji ali pa so sodelovali v institucijah oziroma s službami bivše države, ki so pač izvorno delali po tajnih aktih in tudi kakšen človek, kot ali smenimo, da take osebe za upravljanje te funkcije niso primerne. Jaz upam, da kako bo to teklo in kako bodo to preverili v kabinetu predsednika republike, pač to je njihova naloga, to tam se mi v poslanski skupini nismo ukvarjali. Bomo pa potem, ko bo prišlo do nekega nabora z kandidatov po svetih s poslanskimi skupinami, tudi z tistimi, ki bodo prišli v ožji krog, opravili tudi pogovore. Za opravljanje sedanjih pogovorov, ko je prijavljenih 23, v postopku še 22 kandidatov, ima to pa široko polje in vzame preveč časa. Tako da potem, ko se bo ta nabor izložil, na nekaj imen bomo potem tudi obravili pogovore na poslanski skupini s temi ključnimi potencijalnimi kandidati. Toliko. Dobro. A sta ta dva, Jaklič pa gospod Terbežnik, nekak za vas pogoj, da podprete še ostala dva, ali ste se še pripravljeni kakorkoli pogovarjati, recimo, če kdo od njih ne pride na ta izbor predsednika republike? No, bom nedvoumno povedal, da mi
pričakujemo, da bosta ta dva kandidata, ki imata med drugim tudi dobre mednarodne referenci, tudi mednarodna priporočila, ne samo interna, to se pravi notranja, slovenska, pa tudi zunanja, pač že po kriterijih, pač za tista, ki bi morala biti spremljiva tudi za vse druge akterje, ki nastopajo v tem postopku odločanja. Zdaj mi bomo s tema dvema kandidatama ustrajali v teh postopkih, da kako da postopki tekli, to je pa potem pač drugo odločitev, oziroma so to bomo situacijo pač tudi predstav, samo bomo postrajali z njim. Torej, pričakujete izbiro predsednika republike, tako kot pri zadnjih izvolitvah ustavnih sodnikov, ena, to pričakujem, razumem, ker so 4-2-2. No, jaz mislim, da je naloga predsednika, ne, tudi z vidika razmer in pa dolžine mandatov, ne, da pač v tem postopku se potrudi in pač pelje postopke tako, da ne bomo dobili na eni strani ne, ekstremno zadovoljno eno politično skupino ali pa eno opcijo, ne, na drugi strani pa ekstremno razočarano na drugo politično skupino. To se pravi naloga predsednika, ne, zato te postopke vodi presoja, ne, da po mojem mnenju predlaga osebe, ne, ki jih zagotavljajo uravnoteženo presojo odločitev na ustavnem sodišču. Samo še nekaj, predsednik, ali je bil danes prvi krok, je predsednik republike že napovedal tudi drugi krok, posvetovalko bo zožil izbor. Glejte, predsednik bo videl, ne, najbrž po teh pogovorih, kakšne bodo razmere, kakšna bo situacija, najbrž se potem odločal, ne, kako bo ravnal v naslednjih dnevih. Jaz upam, da kakšnih posebnih težav v izboru ustavnih sodnikov ne bi smelo biti, ne, tudi v prejšnjem postopku je šla izvolitev dveh novih kandidatov za ustavnega sodnika relativno gladko čez postopek. Dosežen je bil, po mojem mnenju, pameten dogovor in pričakujem, da bo tudi v tem delu, da ko gre za večjo spremembo na ustavnem sodišču, ker se odločijo več kandidati, ker je več menjav, da bo pač ta logika, ne, ta presoja, ta zdrava pamet tudi prevladala v tem postopku. Daj pa pričakujete, da bi lahko že bilo to na celi državnega zbora? Ja, gledajte, zdaj to bo presodil pač predsednik republike, ko bo videl, ne, kako mu razmere kaže. Možno je že na tej seji odločati v januarju, možno je februarja, ne. Mislim, da skrajni rok je mesec marec. Ne. Ampak računamo, da ne bi smelo biti kakšnih posebnih zadržkov, da se nekaj pametni dogovori speljajo tudi pri tej skupini novih kandidatov oziroma novih ustavnih sodnikov. Hvala lepa. A lahko sem še eno vprašanje, doktor Anže Ebežnik, doktor lahko nekaj. Ebežnik. Ja, kdo je v bistvu, kdo je to? V javnosti ni to ustavno, kdo je to? Ja, gledajte, sej biografije teh oseb so dosegljive, ne. Na spletnem portalu obstaja personalne mape, njihove kandidature se lahko pridobijo tudi v kabinetu predsednika republike, vse tisto, kar je javno. Ne. Tako da tu pač ni kakšnih zadržkov. Je pa tudi predvsej mednarodno upetne, kljub temu, da je mladno v tem evropskem pravoslovnem prostoru in tudi nekateri delati nekateri drugih institucij. Hvala lepa.